Dobar dan tudi z strani študentov lesarstva. To je, kot ste slišali, danes nam bo predaval gospod profesor Matjaž Pavlič, ki nam bo povedal nekaj o površinski zaščiti lesa za zunanjo uporabo. Kot je povedal Kristjan, lahko v bistvu postavljate vprašanja na koncu ali pa tudi vabljeni k diskusiji, če vas bo gospod profesor pozval. To je, gospod profesor, beseda je vaša. Hvala, Matic, za besedo, hvala, Kristjan, za uvod. Tudi nasploh bi se organizatorjem rad zahvalil, ker se mi zdi zelo, zelo pomembno, da skrbite za povezovalno vlogo na biotehniški fakulteti, namreč smo kar veliki, a ne? In dejansko se tudi mi, zaposleni, med sabo zelo slabo poznamo, ne? Kaj šele verjetno študenti, ne? Tako da vsak tak dogodek v to smer je prav gotovo zelo dobrodošel. No, toliko mogoče komentar na začetku. Sedaj bi pa kar odprl svojo prezentacijo. No, lejte, tako kot je že bilo na začetku predstavljeno, bomo danes nekaj nakratko govorili o premazih za površinsko zaščito lesa v zunanji uporabi. Mogoče tudi eno krajše pojasnilo, ne vem, mogoče so me res študenti našega lesarstva izbrali zato, ker bi recimo znal kaj pametnega povedati, ne? Ali pa po drugi strani, da je pa to tudi neka tema, ki je pa zanimiva recimo širši publiki, ne samo lesarjem. Namreč vsi imamo les v svoji okolici, tako v interjeru kot eksterjeru in sploh, če ga imamo zunaj, ne, se vedno tudi vsak laik sprašuje, kako ga zaščititi, zakaj ga ščititi in tako naprej. No, in ravno nekaj na to temo bomo danes govorili, ne. Začel bi torej s to strukturo, kot vidite, je bolj široka, ampak seveda bomo šli kar hitro čez ta poglavja, da bomo pazili tudi malenkost na časovni okvir, da ga ne prekoračimo. No, na začetku leta vam pokažem eno zelo staro sliko iz enega učbenika, ki sem ga tudi jaz še študiral, ko sem bil študent, a ne? In na njem je bila tale lepa slikca, ki nam lepo pove, da je naš les, ki je izpostavljen zunaj, a ne, izpostavljen uničujočim dejavnikom. No, ti dejavniki seveda so razdeljeni v dva sklopa, tako imenovani biotski in abiotski oziroma dejavniki žive narave in nežive narave. No in kot vidite, pri biotskih dejavnikih, gledajte, tudi človek je naveden, ne? Torej človek lahko seveda marsikaj uniči. Ko les seveda izpostavimo na prosto, v eksterjer, je zaradi nihanih klimatskih razmer in seveda vremenskih vplivov, kot jih seveda dobro poznamo, kot so sonce, dež, veter, sneg in tako naprej, torej izpostavljen propadu. Torej to propadanje je lahko relativno hitro, ampak seveda, lejte, lahko poudarimo, da se poškodbe seveda logično kje pojavijo, najprej na površini. Torej spremeni se barva lesa, površina pa s časom postaja čedalje bolj reliefna. Torej zakaj reliefna? Tisti, ki les nekoliko bolj poznate, veste, da imamo rani pa kasni les. Rani les je seveda veliko manj gost, manjšo gostoto in posledično je tudi bolj izpostavljen fotodegradaciji. Torej pride do razklopa teh lesnih polimerov in ti razklopljeni polimeri se lahko lažje izpirajo. Torej tam najprej pride do večjega izpiranja oziroma poglobitve. No, seveda, potem se pojavijo tudi številne razpoke, distorzije, izkrivljenost in tako naprej. Recimo, da boste vedeli približno, čem govorim, lahko pogledamo tole na tele sliki. To je en primer klopce, kjer so ti dejavniki zelo izraziti bili. Vidimo, da imamo močno reliefno površino, ki lahko sega tudi nekaj centimetrov v globino. Ne? No in ta klopca, lesena klopca je prestala kar nekaj desetletij, a še vedno je služila torej svojemu namenu. Namreč zakaj? Niso jo načeli biotski dejavniki. Recimo, ni bilo kakega vandalizma, tudi človeka, da bi jo zlomil, ne? Vendar so bolj pomembne recimo za les, plesni pa modrivke, oziroma prave razkrojevalke, gobe, ne? Oziroma glive. No, tudi zelo pomembni uničujoči dejavniki so pa tudi lesni insekti. Laično dostikrat rečemo, da je les črviv, ne? Ampak gre za lesne insekte. Če od vseh teh naštetih dejavnikov, ki povzročajo torej degradacijo, pomembnejše izpostavim, pa lahko zaključimo, da je to gotovo vlaga, pa svetloba in pa seveda biotski del glive in insekti, o katerih pa danes ne bomo govorili, namreč to je že področje kemične zaščite lesa.
No, če se osredotočimo najprej na vlago. Lejte, les je higroskopen material. Tisti, ki niste lesarji, torej kaj to pomeni? Da torej les sprejema in oddaja vlago glede na klimatske razmere, v katerih se nahaja. Torej, to pa povzroča njegovo higroskopsko krčenje in nabrekanje. Torej, ravno ta lastnost je ena izmed najmanj ugodnih lastnosti, proti kateremu seveda se moramo v eksterijeru pogosto srečevati. No, in vse to krčenje lahko povzroči različne razpoke in distorzije, seveda takrat, ko je prekoračena trdnost lesa. Po drugi plati je pa vlaga zelo problematična, torej ravno tudi zaradi biotskih dejavnikov, namreč če je les ima vlažnost nad 20%, je to že tisti pogoj izpolnjen za torej idealno rast gliv, ki zelo uničujejo našo podlago. Svetloba je seveda drugi najpomembnejši dejavnik oziroma en iz pomembnejših, ki prav tako zelo uničuje našo podlago oziroma površino. Lejte, tukaj je napisano, da je res odličen absorber. Ja, nažalost je temu res tako. Ne? Kaj pa to povzroča? Torej, fotodegradacijo. Fotodegradacija pa, ko smo že prej rekli, s tistimi spirajami in tako naprej, odpira pot v notranjost lesa. No, kaj povzroča fotodegradacijo? Recimo vsi vemo, da se lastnosti materialov močno spreminja zaradi UV svetlobe. Vendar fotodegradacijo povzroča tudi vidna svetloba, le seveda ta intenziteta je nekoliko nižja. Seveda pa moramo vsekakor izpostaviti UV svetlobo. Ne? No in vse glavne sestavine lesa so torej na njo zelo občutljive, še najbolj pa lignin, ki torej absorbira večino te UV svetlobe. No, ta degradacija lignina potem v nadaljevanju privede do tvorbe prostih radikalov. Torej, kaj pa so to prosti radikali? Recimo, dekleta, če ste kdaj bile bolj pozorne na reklame po televiziji, ne, ko oglašujejo tudi recimo razne kreme za kožo, ne, tudi tam omenijo, da imamo v njih razne lovilce prostih radikalov. Torej, nekaj podobnega leti imamo tudi pri premazih za les. Torej, prosti radikal je dejansko degradiran produkt, torej lesni polimer, pri katerem pač potem nastane nesparen elektronski par in ta lahko v nadaljevanju povzroči tudi nadaljno neko reakcijo, tudi tam recimo, kjer svetloba ne posije. No, ti prosti radikali oziroma razcepljeni produkti pa se seveda lahko tudi v nadaljevanju z lahkoto spirajo, torej z površine lesa. Nekaj o tem bomo tudi še kasneje govorili. No, ampak kljub temu, da je torej ta fotodegradacija nek površinski fenomen, pa nam predstavlja kar velik problem, torej ravno zaradi diskoloracije in večje kemične razgradnje. No, na temle slajdu lete imamo dve zanimivi slikci, gre za isti vzorec. Vzorec lesa rdečega bora. No in levi je seveda neizpostavljen, desnega smo pa izpostavili. Vidimo, da na desnem je površina že močno fotodegradirana, se pravi posivela. Vidite, lahko tudi lesna vlakna, tudi kakšne razpokice se vidijo. Ne? No in kaj menite, ne lesari? Po kolikih letih? Eno leto? Dve? Dve? Naslednji predel, tri, štiri? ja, seveda, od zunaj je to bilo na dežju, ne? Na prostem. Pravi odgovor je dve leti. Včasih, ko izpostavim tako vprašanje, lejte, začnemo z višjimi številkami ne? In gremo potem na ustole, ne? Bolj proti pravemu odgovoru. Torej, ampak samo v dveh letih lejte, pridemo do take površine. No, in če nas to moti, ne? Recimo za nekatere je to lepo, tudi meni je ta patina dopadljiva, ne? Vendar če nas fotodegradacija moti, moramo seveda površine lesa zaščititi. Torej zaščititi pred vremenskimi vplivi, za kar pa najpogosteje uporabljamo premazna sredstva. Torej površinsko obdelavo, ki ima dve vlogi. Torej površine hočemo zaščititi, obenem pa z njo dobi površina nek končni izgled, kot je barva, sjaj in tako naprej. Torej imamo tudi pomembno dekorativno vlogo. Seveda pa v eksterijeru je nekoliko zaščitna vloga je v ospredju. No, ob tem pa seveda velja poudariti, da bi najboljši rezultat dosegli, če bi uporabili vse orožje, ki nam je na voljo.
No, katero je pa to? Torej, katere so tiste vrste zaščite lesa? Lejte, sem prištevamo potem še konstrukcijsko zaščito in pa kemično zaščito. Konstrukcijska torej pove, da uporabljamo neke konstrukcijske rešitve, ki nam pripomorejo, da ne pride do navlaževanja lesa oziroma njene površine. No, če pa do tega pride, naj bi bila konstrukcija taka, da bi se les čim prej posušil, torej da je omogočeno otekanje, zračenje in tako naprej. Kemična zaščita. Torej tukaj gre za vnos biocidnih sredstev, ki nam pomagajo pri obrambi proti biotskim dejavnikom, seveda je pa ta če dalje bolj podvržena okoljskim zahtevam. No in seveda dosti krat resnično od vseh teh treh površinska lahko nastopa sama. No, tedaj pa moramo seveda izbrati nek kakovosten trajen premaz. Lejte, na žalost pa enako kot je les podvržen tem uničujočim dejavnikom, torej ti isti dejavniki uničujejo tudi sam premaz. Torej, zato moramo biti res zelo pazljivi, da smo ustrezno izbrali premazno sredstvo glede na namen uporabe, da smo ga kvalitetno nanesli, da smo uporabili vse konstrukcijske rešitve ali pa eventualno tudi kemično zaščito, da smo les predhodno ustrezno pripravili. Seveda, k celotni tej trajnosti pa največ prispeva samo mesto izpostavitve. Torej, situacija je seveda čisto drugačna, to vemo že iz lastnih izkušenj, če imamo recimo določene površine, ki so obrnjene proti jugu ali proti severu, vzhodu, zahodu in tako naprej. Makro, mikro lokacija in tako dalje. No, k temu vsemu lete moramo pa dodati še zgodbo o tako imenovanem površinskem sistemu. Namreč isti premaz ali pa premazni sistem se na različnih podlagah, na različnih lesovih drugače obnaša. Torej gre za neko sinergijo med premaznim sistemom in izbrano podlago. No, kakšne premaze bi pa lahko uporabili? Poznamo kakšne premaze za zaščito lesa v zunanji rabi? Tungovo olje. Tungovo olje, ja, tudi. Še kakšno sredstvo? Lazura. Ja, lazure je tisto glavno, kar iščemo. Ne? No, ampak včasih tudi reče kdo, kakšni laki, pa ostali podobni premazi. Ne? Dejstvo je, da je res teh delitev kar nekaj, tudi izrazov. Ne? Lejte, meni pa mogoče še najbolj všeč tale dokaj stara delitev, ki deli torej ta sredstva na štiri sklope, in sicer biocidna sredstva za zaščito lesa, potem lake majle, lake in lazure. Biocidi se tukaj ponovno pojavljajo, vendar iz razloga, ne, ker jih nanašamo na površino. Torej, to niso neka klasična biocidna sredstva, ki jih običajno nanašamo s kakšnimi impregnacijami po celotnem preseku lahko tudi. Ne. No pa, če mogoče nekaj nakratko spremenimo o vsaki tej preostali skupini premazov. No, še pred tem pa mogoče samo omenimo ravno to, kar je tudi bilo predlagano. Nekaj o oljih in voskih, pa nanopremazih. Torej, olja in voski res, da se tudi pojavljajo v eksterjerju, vendar je naše mnenje torej tako, da torej ta okolju prijaznejša sredstva so res, da okolju prijazna, vendar je njihova učinkovitost v primerjavi s klasičnimi premazi dosti nižja. Kar se tiče pa posebnih nanoimpregnacij, pa moramo povedati, da so to impregnacije, ki ne tvorijo filma, ne? Na trgu so že kar nekaj časa, vendar moramo biti pri njihovi uporabi previdni. Vendar ob tem, lejte, ne mislim na njihovo spornost glede majhnosti teh delcev, temveč temu, kar piše na embalaži teh produktov. Tam je obljubljeno malo morje nekih lastnosti, ki jih naj bi dosegli s temi sredstvi, no, edino, kar pa res drži, je pa to, da je površina postane res dobro vodoodbojne. No, ste že mogoče kdaj uporabljali kakšen tak vodoodbojen premaz? Jaz sem prepričan, da ste. Verjetno ne na lesu, ampak kaj? Za impregnacijo svojih obuval. Ne? Torej, od iz tekstilne industrije dejansko tudi ta raba prišla na naše področje. No, ampak dovolj o tem, pa pejmo na naše
Premaze, premazna sredstva. Lake majle so bili na prvem mestu. Ne? Kakšni premazi so to? Lejte, Angleži imajo zelo dober izraz. Paint, barva. Ne? Pri nas ta termin različno prevaja. Od lake majlo, emajlo, baro in tako naprej. Gre pa dejansko za visoko pigmentiran debeloslojen premaz. Se pravi, da imamo veliko vključeno pigmentov, s katerimi površine lesa v celoti prekrijemo. Ne? Seveda so tudi dobro vododbojni, imajo nizko paropropustnost, je pa problem pri njih pri obnavljanju. Namreč, ko jih želimo obnoviti, moramo vse sloje, torej vse nanose, odstraniti do podlage. Ne? No, obstaja tudi sicer novejši emajli, ki se lažje obnavljajo in so mogoče tudi sistematsko ustreznejši ob uporabi sočasni uporabi ustreznega temeljega premaza in so lahko tudi trajnejši. Ne? No, podobni premazi lak emajlom so na primer laki. Ne? Lak, to je laično, razumemo kot neko sredstvo, ki ne vsebuje pigmenta. Je pa po svojih lastnostih zelo podoben emajlu, podobne prednosti in slabosti. Dodatna slabost je pa na primer ta, da taki laki ne ščitijo lesa pred fotodegradacijo. Včasih, gledajte, tudi pri zaščiti izdelkov v eksterjerju, kdo posega po lakih za čovne. Ne? Si misli, ja, se za čovne, to je pa ja, super premaz. Ne? Ja, je, v redu, ne? Ampak seveda, nihče se ne zaveda, da tiste čovne mi dejansko vsako leto pregledujemo, obnavljamo površine, vzdržujemo. Ne? Če pa mi tak premaz, torej lak uporabimo na, recimo na vratih, ne? Pa kar pričakujemo, da bo zdržal 10 let, kar pa sploh ne bo niti približno lahko doseženo. Ne? No, najpomembnejši premazi so pa dejansko lazure. Tudi te ste danes omenjali. Ne? No in te so prišle recimo k nam iz Skandinavije in so se zelo razširile. Te lazure, lejte, so lahko nepigmentirani ali pa manj pigmentirani premazi, kar pomeni, da lahko z njimi les tudi obarvamo. Ne? Ampak ob tem je tekstura lesa vidna. Torej mi les še vedno zaznamo. Ne? Tvorijo tudi tanjše filme, imajo nižji delež suhe snovi, kar pomeni, da dobro penetrirajo podlago, imajo razne dodatke, ki nam pomagajo pri zaščiti lesa pred fotodegradacijo, pogosto vsebujejo biocide, imajo dobro vododbojnost in pa so veliko bolj permeabilne, recimo kot klasični lak emajli. No, tej permeabilnosti bomo seveda še malo kasneje več povedali. Namreč ta lastnost je lahko njihova največja prednost ali pa obene tudi po eni strani slabost. Lazure se razlikujejo od emajlov in lakov tudi po tem, da so veliko bolj prožne, da lahko sledijo higroskopskemu krčenju in nabrekanju lesa. Velika prednost je pa tudi preprostost njihovega obnavljanja. Torej, če želimo take površine obnoviti, samo skrtačimo, očistimo predhodne nanose in lahko že sledi osvežile nanos. Seveda tudi, lejte, lazure se med sabo kar razlikuje po svojih lastnostih in običajno tisto, kar navaden uporabnik v, recimo, v trgovino ob nakupu opazi, ne, da so na trgu lazure na vodni osnovi, na organski osnovi, pa potem seveda barva je tista, ki je navedena tudi na embalaži, pa slojnost. Ne. Torej, jih delimo glede na tip veziva, vrsto topila in pa zelo pomembno tudi glede na debelino suhega filma. Lejte, tako poznamo tako imenovane impregnacijske, tankoslojne pa debeloslojne. Torej, že ime pove, impregnacijske, te popolnoma tudi po večkratnem nanosu penetrirajo v podlago in skoraj da ne tvorijo nekega filma na površini. Potem imamo tankoslojne, tudi po večkratnem nanosu le nekaj, 10 mikronov z njimi dosegamo, debeloslojne, pa tam tudi po 3x8 do 60 mikrometrov. Veliko proizvajalcev lete zagovarja tudi sistemsko zaščito. Kaj to pomeni, če se malo prej spomnimo tistega biocida? Ne? Torej, najprej priporočijo nanos biocidnega sredstva, da rahlo zaščitimo površino proti biotskim dejavnikom, potem sledi recimo kakšen nanos impregnacijske ali tankoslojne lazure, in šele na to
en ali dva nanosa debeloslojne. Torej, to je nek sistemski pristop, ki običajno tudi daje zelo dobre rezultate. No, sama sredstva, ki jih uporabljamo, lahko vidimo, da so poimenovana tudi po kakšnih standardih, a ne? Ampak o standardih danes niti ne bi toliko govorili. Recimo, to je en standard, ki to področje tudi ukvarja, torej se s tem področjem tudi ukvarja in deli te premaze glede na njihove lastnosti. Samo za občutek, da vidite na teh slajdih, s čim se vse ukvarja. No, ampak bolj pomembno pa je dejansko to, da se vprašamo, torej kakšne lastnosti pa bi naj naš premaz, ki ga uporabljamo za zaščito lesa v eksterior, imel. Torej, kakšne so naše pričakovanja? Kaj bi od njega pričakovali? Kaj pravite? Kakšen bi moral biti? Obstojen. Obstojen? Trajen? Ja. Enostaven za uporabo. Ja. Okoljevaren. Ja, super. Še kaj? Hitro vpojen. Ja, da se dobro vpije, dobro penetrira. Še kakšna misel? Nekaj določne... Kar... No, dame imajo prednost. Tako je. Ja, ne škod, če je pocena, ne, sicer pač pol ceno, pol pada tudi kvaliteta, ampak ja. Tako, tako. Evo, no, zdaj ste pa zadeli vse, kar sem želel, da boste povedali. Ne? Dejansko, lejte, tukaj so naveden, to je moj seznam želja, ne? Torej, kaj bi bilo vse dobro, da bi premaz imel, ne? Torej, kakšne lastnosti, ampak konec koncev je to vse močno povezano s ceno. Ne? Namreč, da imamo in sploh super lastnosti, pa da bi bil še po cen. To praktično ne gre skupaj. Ne? Vendar so vse te lastnosti, ne? Torej, ta kakovost gotovo je povezana s sestavo, ampak ko smo lete že prej povedali, ne, pa njegova trajnost ni odvisna samo od lastnosti premaza, temveč tudi od sestave tega površinskega sistema, torej sinergije z našo podlago. Ne. Torej podlaga tukaj igra gotovo veliko vlogo. No, lejte, ko smo že pri podlagi, ne, pa bomo v nadaljevanju čisto na kratko omenili nekatere pomembnejše lastnosti, ki jih običajno tudi mi v praksi uporabljamo, da recimo sodimo, kaj je kakovosten sistema. Ne. Torej, tako kot smo že prej rekli, torej tisti, ki dobro penetrira, ne, lejte, na teh slikah torej penetracija je zelo pomembna. Vidite, da je premaz nanesen na čelo lesa. Torej, tukaj smo izdelali mikroskopski preparat. No in vidimo, da dejansko naš premaz najboljše penetrira na ranem lesu, kjer imamo velike pore, na kasnem lesu pa skoraj da te penetracije ni. Ne? Lejte, to nam je že avtomatsko odgovora, ne? Zakaj recimo se začne naš premaz najprej luščiti na kasnem lesu. Torej, zato, ker tam ni najbolj optimalnega oprijema, optimalne penetracije. Ne? Torej, penetracija je zelo pomembna lastnost, ki jo določamo z različnimi metodami, od utrgovanja pečatov do tega križnega reza, ki ste ga malo prej videli. Ne? Potem, lejte, zelo pomembna lastnost premaza je, da našo podlago, torej les, čim bolje zaščiti pred fotodegradacijo. Lejte, na tem mestu moramo žal povedati, da trenutno ni premaza, transparentnega premaza, ki bi ščitil podlago, torej les, proti fotodegradaciji v celoti. Namreč ti dodatki, ki jih uporabljamo v transparentnih premazih, UV absorberi, dvojcih prostih radikalov, torej zavirajo ta fenomen, delno rešuje problem, vendar ga ne rešuje v celoti. UV absorberi torej lovijo UV svetlobo in jo pretvarjajo v toplotno energijo, potem recimo lovilci prostih radikalov, smo jih že prej omenjali, ne, se vežejo na razcepljene dele in tako preprečijo nadaljni razklop. Najbolj učinkovito sredstvo je pa gotovo prekrivanje podlage. Ne? No in zato pa v premazu uporabljajo pigmente. No, novodobni sistemi recimo uporabljajo tudi zelo fino pomlete pigmente,
Torej, da imajo dejansko velikost pod valovno dolžino vidne svetlobe in jih naše oko niti ne zazna. Ne? V tem primeru pa lahko torej, tudi delno blokirajo UV svetlobo, ki ima torej, nižjo valovno dolžino. No, lastnosti teh sistemov se seveda najlažje preverja s preskusom sestavljanja v naravnih razmerah. To je recimo en tak primer standardne postavitve vzorcev pod kotom 45 stopinj proti ekvatorju, ne? Eno leto. No in na ta način dobimo res zelo dobre rezultate, ne? Vendar je problem torej, vrednotenje teh leteh. Namreč, kot veste že iz prakse, ne? Lejte, tudi vremenski pogoji se iz leta v leto ne ponavljajo, ne? Torej niso enaki. To je tudi problem, recimo, če mi potem uporabimo kakšno komoro za umetno pospešeno staranje. Jaz s tem napravom rečem kar, da so to neke vrste solarji, ne, za naše lesne vzorce. No in kaj se v solarju dogaja? Torej, lahko simuliramo močno UV obsevanje, reguliramo klimatske pogoje, torej močne degradacijske faktorje, reguliramo z namenom pospešitve tega procesa degradacije, da čim prej pridemo do nekih uporabnih rezultatov. Zopet pa je potem problem v praksi povedati, kaj nam ta rezultat pove, torej koliko časa bo pač nek sistem resnično potem trajen v realnih pogojih. Že iz prej omenjenega problema, neponavljajočega se nasploh leta, torej vremenskih pogojev. Ne? O prepustnosti smo že nekaj omenjali. Lejte, prepustnost je tudi zelo pomembna lastnost. Ne? Pri lazurah smo rekli, da imamo veliko prepustnost, pri emaljih je pa ta prepustnost majhna. Ne? Lejte, če imamo veliko prepustnost, potem seveda pride več vlage v podlago. Pride do dilatacije, torej do krčenja in nabrekanja. Vendar, če imamo recimo lazurne premaze, ki lahko sledijo temu, so bolj prožne, ne? Potem takem to mogoče niti ni tolikšen problem. Ne? Po drugi strani, če imamo pa majhno prepustnost, torej gre malo vlage notri, a ne, v našo podlago, vendar za vsakim dežjem seveda posije sonce. Torej, kaj se zgodi z vlago? Mora iz lesa preiti zopet skozi premaz. Če imamo veliko prepustnost, gre ven, a ne, če je pa majhna, se začne pa kopičiti tik pod filmom. Torej, to pa lahko povzroča velike pritiske, no in kakšno tako mehurjenje ste verjetno tudi že kje na kakšnih površinah videli, ne, mehurčki se kasneje seveda lahko poškodujejo, kakšni emajli seveda se lahko tako grobijo luščo, kot je vidite recimo iz teh slik. No, prepustnost seveda lahko mi tudi preverjamo z razno raznimi metodami, to je eden izmed načinov, kjer ti vzorci plavajo na površju. No, pri tistem mehurjenju, torej mehurčki se pa lahko bistveno kasneje pojavijo, če imamo pri premazu dobro, tako imenovano mokro oprijemnost, torej da ima premaz sposobnost obdržati svoj oprijem tudi na mokri podlagi. Torej tudi to se lahko določa. No, teh metod bi lahko, jih še kar naštevali, jih je ogromno, ne? Vendar je to že kar preširoko za današnje srečanje. Mogoče samo to omenimo, ne? Da smo pa celo v našem laboratoriju uspeli eno lastnost spraviti toliko daleč, da smo objavili celo EN, se pravi Evropski standard. No, če na koncu zaključim to, kar smo sedaj nakratko predstavili, ne? Torej kaj smo ugotovili? Da imamo dejansko na voljo zelo širok spekter premaznih sredstev, ki jih lahko uporabimo za zaščito lesa v zunanjih pogojih. Ti premazi se med sabo razlikuje po svojih lastnostih, namembnosti in tudi seveda kakovosti. Vendar, kot smo rekli, ne, kakovost je povezana z določenim lastnosti in ta kakovost je seveda pod velikim cenovnim pritiskom. Torej, ne moremo pričakovati, ne, da bo nek premaz, ki ga kupimo v 20-litrski embalaži, imel enako kakovost kot tisti v 1-litrski. Seveda pa tudi tak premaz je lahko za določeno področje rabe tudi primer, da ne bo pomote. No, ampak vseeno, ali je res kakovosten premaz čisto vse, kar potrebujemo? Zagotovo ne. Lejte, tukaj imam prikazan en terminološko se sledeč postopek, ki dejansko vodi do večje trajnosti, ne?
Namreč zgodba, lejte, se začne že z ustreznim posekom dreves. To so recimo naši dedi zelo poudarjali, kdaj se les seka, tudi ob kakšni polni luni, v kakšnem letnem času. Potem moramo seveda ta naš les pravilno izbrati, ga pravilno pripraviti, njegove površine. Potem seveda, ko pripravljamo različne izdelke, se moramo posluževati čim več ustreznih konstrukcijskih rešitev. Uporabiti moramo tudi kakšno biocidno sredstvo, če je to dovoljeno seveda. Potem pri izbiri premaznega sredstva oziroma premaza moramo biti seveda pazljivi, da izberemo ustreznega glede na namen rabe našega izdelka. Seveda pa moramo pa tudi poskrbeti, da ga kakovostno nanesemo, da upoštevamo torej vsa navodila proizvajalca, tako glede količin, kot sestave premaznega sistema, torej sistemska zaščita in tako naprej. Ne? No, kar je pa tudi še zelo pomembno, lejte, je pa vzdrževanje in pa sanacija poškodb. Torej, takoj, ko mi vidimo kakšne spremembe, je dobro to čim prej sanirati, namreč takrat bomo mi potrebovali majhen vložek, a ne, če pa pustimo tako situacijo nekaj časa, je pa lahko čez nekaj let situacija lahko že kar drastična. No, če to vse upoštevamo, seveda lahko zaključimo, da so to res pogoji, ki torej nudijo neko dolgotrajno zaščito lesa, kar je seveda tudi naš cilj. No, če na koncu zaključim, ne bomo šli ponoviti s tem Kahoot kvizom, ampak bi raje pokazal nekaj primerov iz prakse. Lejte, včasih smo tudi povabljeni, da svetujemo na terenu, tudi večkrat na žalost v kakšnih sodnih sporih, a ne? In tam se srečujemo z razno raznimi situacijami in tukaj imam nekaj teh primerov, ki bi jih lahko rad delil z vami. No, to je bila recimo ena montažna hiša z lepim balkonom, a ne? No, in ko deleč gledaš tak objekt, se zdi lep, dopadljiv, a ne? Ko prideš pa bliže do balkona, pa vidimo kar dost zanimivo situacijo. Ne? Lejte, po 2 letih se je tole že pojavilo na objektu, a ne? Na žalost velike poškodbe, tale premaz, kot vidimo, je bil nanesen v enkratnem nanosu, v majhni količini. Čela, čelne površine sploh niso bile posebej zaščitene, torej tiste površine, ki najbolj pijejo vodo, ne? Seveda je prišlo do krčen, nabrekanj, navlaževanje lesa, napade, pojavili se tudi napadi, seveda gliv in tako naprej. Ne? Vendar tak objekt je zelo težko sanirati, namreč ti nosilci segajo v notranjost objekta. Ne? Torej kar zelo hud, težak primer. Potem recimo tukaj imam primer enega lesenega polkna, danes so sicer že bolj redka. Ne? No in v tem primeru recimo je proizvajalec seveda malo pocenil stroški izdelave in je površinsko obdelal v enkratnem nanosu, debelem nanosu. Ne? Da je bo nanos seveda začel čim prej, je začel kmalo pokati in se takole luščiti zgornje površine, kjer je pa še zastajala voda, so bile pa tudi že močno degradirane. No, tukaj je recimo pa en primer, ki se zdi, kot da je ta lesena obloga nezaščitena. Ne? No, ampak tukaj so pa recimo uporabili laneno olje. No, vsa ta olja, sušeča olja, se lahko v določenih primerih uporabljajo, vendar moramo vedeti, ne, da olje ne nudijo zaščite podlage proti fotodegradaciji. Obenem imajo s časom tudi veliko prepustnost, torej tudi se površine lesa lahko navlažujejo. Dodatno pa se lahko na takih površinah torej pojavljajo tudi biotski dejavniki, ne? Razne plesni, glive, modrivke in tako naprej. Ne? Tukaj vidimo recimo sploh, kjer je prišlo do dodatnega navlaženja zaradi odboja vode, ne? Da so poškodbe kar hude. Ne? Tako da resnično moramo biti previdni pri izbiri teh sredstev. No, tukaj je recimo en nadstrešek, kjer so uporabili transparentno premazno sredstvo, lak, ne? Enkratni nanos, tudi poškod niso spremljali, niso obnavljali, torej ni bilo nobene zaščite proti fotodegradaciji, nekaj let pa vidimo, da so površine že močno poškodovane. Ne? No, potem tukaj je recimo en primer,
vrat v stanovanja. To so sicer zunanja vrata, ki so bile pod dolgim nadstreškom, 3-metrskim celo, ne? Ampak vemo, ne, neurja, vlaga, veter, dež, naše površine slej ko prej se v eksterju lahko tudi navlažijo, ne? In v tem primeru, lejte, so celo uporabili normalne premaze, ki so sicer namenjene za površine v interjerju. In tudi poškodbe, kot vidite, so bile kar dosti drastične. No, lejte, na mojem zadnjem slajdu imam pa tudi ena vrata, ne? To pa niso vrata stanovanja, ampak vrata moje zidanice. No in kot vidimo, fotodegradacija je zelo močna, sive površine, tudi vidimo močno reliefnost površine, ne? Vendar, lejte, ta vrata so zelo stara, pa še vedno služijo svojemu namenu, ne? In če vam je torej tak izgled všeč, če vas ne moti fotodegradacija, če ste pripravljeni sprejeti torej les kot material takega, kot je, ne? In če za njega ustrezno skrbite, je torej vseeno dobro tudi, če ga ne premazujemo, namreč, če pri tej svoji površinski obdelavi nismo dosledni, če nismo izbrali ustrezno sredstvo, ne? Je lahko to dostikrat slabše, kot pa če ne bi uporabili nič. No in s to mislijo bi tudi zaključil to današnje moje predavanje. Mal sem bil dolg, ampak bomo pa mogoče še kaj razčistili v vprašanjih. Hvala za pozornost. Iskreno se zahvaljujemo za vaše predavanja. Zdaj pa v bistvu pač prosim, če ima kdo kakšna vprašanja. Lahko tudi napiše v chat, ni problema. Mogoče jaz predvsem vprašanje. Od starejših ljudi sem večkrat slišal, da recimo za pripravo lesa za ostrešja, se pravi za izdelavo streh, so les premazovali, prešpricali z nafto. Kaj od tega drži, oziroma pa če je to učinkovito, ali to sem zato, ker drugih sredstev ni bilo dostopnih, pa če spravo pozitivne pa negativne stvari tega. Ja, tudi od nafte pa do kakšnih recimo odpadnih olj, ne? Tudi recimo žgano olje, odpadno olje od motorjev, ne? So včasih uporabljali, vendar ta učinkovitost ni ravno velika. Praktično bi lahko rekli, da zanemarljiva, ne? Tako da jih ne priporočamo. Hvala. Pa tudi verjetno takrat niso kaj drugega imeli na voljo, pa so upali na najboljše, ne? Tukaj imamo par vprašanj v chatu. Jaz sprašuje, kaj pa termična zaščita lesa? Ja, termična zaščita, torej gre za predobdelavo lesa, s katerim mi dejansko spremenimo lastnosti letega. Torej, les segrevamo pri visokih temperaturah, ob odsotnosti kisika, torej kar privede do modifikacije lesnih polimerov, razklapljati se najprej začnejo hemiceluloze. No tako termično modificiran les je potem bolj odporen proti biotskim dejavnikom, proti glivam in insektom, namreč ga ne prepoznajo več kot hrano, ne? Verjetno pa še bolj velja, da je ta odpornost pridobljena posredno, namreč termično modificiran les je veliko manj dovzeten za navlaževanje. Torej je veliko bolj dimenzijsko tudi stabilen. Torej gre za neko čist novo vrsto podlage, ki se je začela tudi na trgu kar dosti že uporabljati tudi v široki potrošnji, ne? Torej za raznostenske fasadne obloge do ostalih izdelkov, ne? Vendar gre pa seveda za dosti zahteven postopek, ki je tudi lahko drag. Poznamo pa različne postopke termične modifikacije. Hvala lepa. Tukaj se Martina zahvaljuje za zanimivo predavanje in jo v bistvu zanima, glede na vse vremenske razmere in ostalo, ali še vedno veljajo priporočila dedov glede časovnega poseka dreves. V bistvu zanimajo, verjame, da je posek boljši po zimi kot poleti, zanima pa jo stanje lune. Ja, rekli so tudi, da ob polni luni, ne?
da poseg polnolivni torej privede do bolj odpornega, biološko odpornega lesa. Zdaj sam v luno toliko ne verjamem, verjamem pa, da je najboljši poseg po zimi. Namreč, če čisto preprosto rečemo, ne, po zimi drevo spi. Torej, v lesu nimamo toliko snovi, torej raznih sahridov, ki se prevajajo po zunanjem delu lesa, ki potem kasneje seveda nudijo hrano tem našim biotskim dejavnikom. Super, hvala. Še ima kdo kakšno vprašanje? Ja, Živjo, jaz imam še eno vprašanje. Mi smo doma delali mizico iz hloda in smo lubje pustili gori. Kar. In zdaj, kako se je to lubje? Se sam biocida ali se z oljem namaže ali lahko kar pustimo? Lubje se še drži mize gor? Ja, smo, mač naprej smo posušili da, in se da smo ga pustili. Aha, aha. Ja, zdaj lubje samo po sebi je skoraj da bolj odporno kot les, ne? Ker lahko več ekstraktiv celo vsebujo. Tako da tisto lubje nima smisla zaščititi. Jaz bi kar pustil vse, mogoče samo les lahko premažete. S časom pa, če boste imeli izdelek izpostavljen vremenskim pogojem, pa lahko pričakujete, da začelo tudi lubje žal odpadati. Ne? Hvala lepa za odgovor. Tukaj v četu še jaz sprašuje, če bi izbirali, kako bi zaščitili okna na svoji hiši, s čim bi jih zaščitili? Industrijsko uporabljajo lazurne sisteme, torej lazure, ki bi jih tudi jaz priporočal, seveda, če bi imel surova okna, ne? Tudi jaz bi potem uporabljal lazure, nikakor pa ne bi priporočal recimo kakšna nemodificirana olja. A lahko jaz nekaj vprašam? Ja, če se lahko navežem na prejšnje vprašanje, a ne bi bilo na primer boljše, da bi lubje pri tej mizi, ko je gospodična omenila, če bi ga na primer s kakšnim biocidom premazali, ker največkrat se ravno v lubju skrivajo različni škodljivci? Ja, v živih drevesih ne, se pričnejo napadi podlubnikov, ki gredo na stik lubja, se pravi skorja in lesa, se pravi tam, kjer imamo živi del drevesa, v kambijo cono. Ne. Tam je tudi se vrši prevodnost lesa in največ hranilnih snovi je tam. Torej, zato imamo tako številno okuženost s podlubniki, ampak kasneje, ko je drevo posekano, torej teh prevodnih procesov ni več, torej ni neka velika nevarnost, da bi se ti podlubniki ponovno pojavili. Kasneje je več ali manj ta les bolj izpostavljen lesnim insektom. Pravi, to so pa klasični insekti, ki ogrožajo les in ne toliko samo lubje. To v tem pogledu mogoče niti ne vidim res nekega velikega smisla v rabi biocidov za lubje. Tukaj imamo še v četu eno vprašanje. Kaj menite o zaščiti lesa z bakrenimi pepelki, s katerimi so zaščiteni, na primer, leseni električni daljnovodi? Ja, snovi oziroma biocidna sredstva na osnovi bakrovih pripravkov so zelo učinkoviti biocidi. Tudi recimo nasploh jih uporabljamo za zaščito tudi v agronomiji. Ne? Torej, bakar je še vedno en izmed zelo pomembnih elementov, ki jih uporabljajo za zaščito lesa, vendar moramo povedati, da je to zaščita proti biotskim dejavnikom. Ne? Torej, gre za kemično zaščito lesa, da ga ne napadajo glive in insekti. Je primerno, seveda pa ob uporabi takih sredstev običajno les spremeni barvo, ne? Torej vemo, da dobi tisto zelenkasto rjavo površino. Super, hvala lepa. Še, morda kakšno vprašanje?
Glede prepustnosti, kaj če bi kombinirali malo pa veliko prepustne premaze, se pravi, daš najprej malo, ne, najprej daš zelo prepusten premaz čez pa malo prepusten. To je najboljša rešitev. Omenil sem nekaj sistemsko zaščito, ne? Tudi proizvajalci gredo v to smer, se pravi, da se najprej uporablja tankoslojne lazure, torej te boljše penetrirajo v podlago, jo bolj zapolnijo in se tak premaz tudi bolj oprime. Potem pa sledi recimo nanos debeloslojniških slojev, ki so tudi manj prepustni. In ta način dobimo res najboljšo kombinacijo. Hvala. No, če ni več vprašanj, bi se jaz vam, gospod profesor, lepo zahvalil za predavanje in za v bistvu vse odgovore na vaša vprašanja. Na naša vprašanja. Zdaj pa bi v bistvu še povabil vse, da se v sredo udeležite predavanja, ki bo s področja krajinske arhitekture. Zdaj pa predajam besedo Francu, ki bo povedal še nekaj o današnjem druženju po predavanjih. Živjo, hvala za besedo, Matic. Jaz bi pa vse povabil v Bovčkin Discord server, kjer se bo dogajalo zdaj tako malo druženje po predavanju, tako kot se zmeri že. Če ste že bili na kakšnem prejšnjem predavanju, potem že to vete, da se to dogaja. Če pa ne ste, če ste pa novi, lahko pa vseeno prijete, brez problema. Bi poslal v chat, ampak mi ne prime copy-paste. Samo malo, zgleda, da sem rabil še enkrat prijaviti to z računalnika, trenutno sem na telefonu. Pa poslati preko računalnika noter, ker preko telefona mi noče dati noter. Lahko pa kdo drug. Lahko tudi Kristjan, lahko ti mogoče kakšno Discord pa invite pošleš v chat. Ja, bom probal trenutno. Ja, tam noter se dogajajo, oziroma so voice kanali za različne igre. Lahko samo prijete v en voice kanal, kjer vidite, da so ljudje. In se potem pridružite eni igri, ali pa se malo podružite, samo malo pogovorite. Tako. V bistvu, profesor, tudi vi vabljeni, če imate čas še na druženje z študenti. Hvala. Verjetno se bom raje udeležil druženja z otroki, da preverimo, koliko nalog so danes naredili. No, ampak ob tem mestu se res še enkrat zahvaljujem za povabilo, pa tudi seveda vam vsem za vašo pozornost. Lepo se imejte, pa uživajte. Hvala vam, profesor. Hvala. Enako. Nasvidenje.